Hit Radio Centar, Top Hit Novice. Dobar dan, s vami sam amater u borutingu. Ženske pri izbiri novoletne obleke cincajo bolj kot miro. Dihanje s polnimi pljuči zdravju nevarno. Pahor pripravljen inštruirati boruting. Bliža se slovenski festival izpiranja želodcev Silvestrovo. Pred najdaljšo nočjo v letu pa imajo največ dela ženske z izbiro ustrezne obleke. Modni strokovnjaki pravijo, da se leto ženske najbolj pogosto odločajo med zlato oblekco in flanelasto pidžamo. Ozračje v Sloveniji je tedni čisto kot vest Hilde Tovšak. Po zraku letajo umazani delci PM, ki predvsem astmatikom povzročajo veliko težav. A strokovnjaki nas to lažijo. Pravijo, da je še vedno lažje, če je v zraku PM kot PMS. Predsednik Pahor je s fotografijo iz Egipta, na kateri bolj kot domotožen izgleda fukotožen, želi pokazati, da je pošten predsednik. Predsednik, ki na primer ne bi nikoli preskočil plota. Bi pa slonil na ograj. Hit Radio Center, Top Hit Novice. Ura je točno, minuto več kot pred eno minuto.